Oj. Zdaj sem kar brez besed, veš. Jaz se tudi, veš. Lej, skozi celoten eksatlon, z izjemo enega tedna, si bil statistično najmočnejši tekmovalec. Kakšna čustva te zdaj prevevajo? Uf, ne vem zakaj, ampak sem slutil to vprašanje in ne znam povedati toliko enih čustev. Jaz sem neizmerno vesel, prvo, da začnem na začetku. Spoštoval sem te kot športnika, ko sem bil majhen. Zdaj sem te spoznal živo in neverjetna čast. Hvala velik lepo. Človek z velikim čejem na začetku. Moja dogodivščina tukaj noter, ko sem šel noc, si nisem predstavljal, da bom tak dober. In pač ja, šlo iz tedna v teden, jaz sem sam sebe navduševal. Imel sem se super, ko mi je lani Pina razlagala, kak je, sem sam hotel doživeti in sem. Tak da ja, dobro. Sej si navduševal si tudi nas, veš. Hvala. In tudi nocoj sta prikazala res epski dvoboj, kakršnega v eksatlonu še nismo videli. Ja, nadejal sem se, da je bil to finale, finale. Pač jaz si bom to jemal še vedno kot finale, ne kot izločitven boj. Še vedno grem z dvigeno glavo in bom po svetu govoril, da me je premagal Tim Nuč, ki ga spoštujem že odkar ga poznam, ker je pač vrhunski športnik in kje, ko sem šel v eksatlon, si nisem mislil, da bom njega lahko parkrat premagal. Dan sem mu vzel vse medalje in to si štejem v veliko čast. In tudi štejem si v veliko čast, da me on premagal nekaj kdorkoli drug. Teo, veliko spoštovanje. Pokazal si ogromno tukaj. Čestitke. Hvala. Jaz res ne vem, kaj še dodati, kaj ti glavo gor, to ti bom rekel, poraz je sestavni del ne športa, življenja, glavo gor in novim zmagam naproti. Hvala. Vzemi si čas, poslovi se. Ja, pejt. Ja, seveda. Bravo. Všeč sem, čak, daj sem čul tvoje komentarje in sem bili noro všeč v mislih. Hvala lepa. Ti počak. Rozi, mašina. Jaz sem vesel, da sem šel v to zgodbo, ponosen nase, koliko sem se odrezal. Ko sem osvojil svoj cilj, ko sem si rekel, da prijem v finalni teden in oblečem ta dres, sem se malo sprostil. Mare. Linča. Jaz o sam sebi sem tukaj izvedel ogromno stvari. Se naučiš nekaj. Jaz vsaj pri sebi vem, da sem se naučil neke potrpežljivosti oziroma naučil sem se sprejemati poraze stoično. Res, te je malo spremenjeno taka dogodivščina. Je drugač in sem vesel, da sem šel v to. Jak se kako tekmovalč in kot človek. Vsaka ti čas. Enako. S ponosom pa z veseljem sem se s tabo pomeril na poligonu milijonkrat, pa še bi šel. Ja, boljše, da. Je konc, ampak le. Izgošeni konec je konec! Ponovno se je ekipa Triglav približala zgolj na eno točko. In druga 9-5. Kakšen zaključek Teja v gol in 9-5. In konec, 5-2 za Triglav, lepa serija za Triglav. Jaz se poslavljam in končam z mojim. Stari. Hvala ti za vse, pač smo skupaj doživeli, od prvega dneva do konca. Vedno. Na štartu se vedno spomnim. Imaš to tudi. Hvala te. Srečno, Teo! Hvala!